Predlagam, da počasi začnemo in vabim k besedi gospoda Franceta Cukjatija. Prosim. No, s parlamentarno demokracijo je že tako, da je nekako grajena na dialektiki, na dvopolnosti med pozicijo in opozicijo, med vladno večino in pa kritično konkurenco. Vendar povsod, če hočemo, da bo ta takšna demokracija tudi učinkovita in ta bipolarnost ustvarjalna, potrebujemo neko dodano vrednost, nek nadstandard, neko inštitucijo, ki bo vse to povezovala, ki bo izražala pristno človečnost do vseh ljudi, do vseh državljanov, ne glede na to, kakšni politični opciji pripadajo. No, in zato lahko rečemo, če pri parlamentarnih volitvah izbiramo stranko z njenim programom, pa pri izbiri predsednika države izbiramo človeka, njegove sposobnosti, predvsem pa njegov značaj, njegovo srčno kulturo, človeka kot človeka. In glede tega lika predsednika Slovenija doslej ni imela ravno mnogo sreče. Vsekakor pa pričakujemo in če kdaj potem danes Slovenija, ki je tako ideološko razdeljena in pa ki jo tudi trgajo populistične oziroma klientelistično organizirani centri moči, potem Slovenija danes potrebuje človeka, ki bo do vseh ljudi prijazen, ki bo znal spontano odreagirati v smislu solidarnosti do vseh, tudi do tistih, ki doživljajo krivice in zapostavljanje. Zaradi tega sem prepričan, da je kandidat dr. Milan Zver tisti, ki odgovarja željam vseh volivcev, ne samo desnosredinskih, ampak tudi drugih volivcev po takšnem predsedniku. On zagotovo se ne bo spuščal v kakšno zaigrano težavo ali zaigran konflikt, recimo s katoliško cerkvijo ali z vodstvom lastne stranke, da bi pridobil tudi levosredinske volivce. Kajti njegov značaj je zavezan resnici, on ima čisto preteklost, nima kaj skrivati, on pravzaprav je odprta knjiga in prepričan sem, da po vseh stranpoteh dosedanjih volitev predsednika države bodo volivci to tudi cenili. Zagotovo, torej Milan Zver je tisti kandidat, ki bo združeval, ki bo vnesel v našo politiko več solidarnosti, več poštenosti, več človečnosti na vseh nivojih, pa tudi združevalnega pogleda v bodočnost. Zaradi tega seveda iz srca podpiram to kandidaturo in sem tudi prepričan, da bo uspel. Hvala. Hvala lepa, gospod Cukjati. Besedi pa valim sebe gospod Barbaro Brezigar, predsedniško kandidatko leta 2002, za katero je glasovalo več kot 450 tisoč volivk in volivcev. Gospa Brezigar, prosim. Gospe in gospodje, dober dan. Ko bomo letošnjo jesen volili predsednika slovenske države, bomo odločali, kdo bo našo državo predstavljal v svetu naslednjih 5 let in odločali bomo, kdo nas bo teh 5 let povezoval navznoter. Naloga predsednika države ni v tem, da bi vodil gospodarstvo. Naloga predsednika države ni v tem, da bi pisal zakone ali da bi se vtikal v konkretne odločitve vlade ali sodne veje oblasti. Naloga predsednika države je, da v državi doseže tisto stopnjo enotnosti, ki bo dajala možnost pobude vsem, da bo opozarjal na nerazumne in krivične zakone,
da mora vrhovna oblast v državi pripadati zakonu in ne samovolji, da bo pravo po meri ljudi in ne ljudje po meri prava, ki bo vztrajno opozarjal, da pravna država ne more temeljiti na sistemu blokad, ki smo jih ustvarili zaradi strahu enega pred drugim in zaradi nezaupanja med nami. Leta 1990 smo imeli priložnost, da bi izvolili Jožeta Pučnika za predsednika Slovenske demokratične države. Jožeta, ki mu je šlo za stvar, ki je srcem in dušo delal za samostojno Slovenijo. Za Slovenijo, ki bo domovina vseh svojih državljanov. Z zgledom, ki mi ga je predstavljal takrat Jože, sem se na to pot leta 2002 podala sama. Vesela sem in čast mi je, da sem del te ekipe, ko danes na to pot stopa Milan Zver. Milan Zver je človek odprtega duha in srčne kulture. Je človek, ki povezuje in gleda na ljudi brez predsodkov. Z njim bomo šli v združenju prihodnost. Svojega mandata ne bo gradil na predsodkih in razkolu, ampak na združevanju. In zato Milanovo kandidaturo na predsedniških volitvah 2012 podpiram z vsem svojim bistvom. Verjamem, da bo jeseni uspešen in da bo postal predsednik slovenske države. Hvala lepa, gospod Brezigar. Na vrsti pa je predsedniški kandidat, dr. Milan Zver. Izvolite. Hvala za besedo. Spoštovane novinarke, novinarji. Danes imam res privilegij in veliko čas, da ste me podprla tako eminentna slovenska politika. To mi bo veliko upor v, upam, da ne tako vroči volilni kampanji, kot je današnji dan. Barbara Brezigar je odlična strokovnjakinja, bila je ministrica za pravosodje pri Bajukovi vladi, kasneje je dolgoletna državna tožilka in tisto, kar je zame najpomembneje, ima izkušnje iz predsedniške kampanje in skupaj z dr. Jožetom Pučnikom je uspela na predsedniške volitve najbolj povezati slovensko volilno telo, dosegla najboljši rezultat doslej. Njene izkušnje, pa tudi sposobnosti, mi bodo zagotovo zelo koristile, zlasti njena pronicljivost v presoji in pa prisrčna beseda. Zato jo tudi vabim kot prvo podpisnico v projektu Združujemo za prihodnost ESI. Doktorja Franceta Cukjati ni treba posebej predstavljati, je bil predsedujoči predsednik slovenskega parlamenta v mandatu 2004-2008, v času, ko je Slovenija dosegla zvezdne trenutke, ko smo imeli odlično gospodarsko rast, jaz včasih rečem tudi zlato dobo slovenskega razvoja in istočasno v času, ko je Slovenija predsedovala Evropski uniji. Njegove izkušnje mi bodo še kako prav prišle, je tudi eden izmed krivcev, da sem se odločil za to podporo skupaj s predsednikom Janšo, sta me nekega dne nagovorila k temu. Seveda pa je imela zelo veliko besedo pri moji odločitvi, da sprejmem to kandidaturo tudi moja družina, soproga Andreja, pa tudi hčere, pa mama, tudi vnuki, širša družina, predvsem pa tista politična družina, ki je v Sloveniji najmočnejša in z velikim veseljem sem sprejel kandidaturo v imenu Slovenske demokratske stranke. Še posebej pa mi godi, da me je podprla tudi še ena stranka, to je Nova Slovenija, v kateri smo prejšnjo nedeljo v Ormožu preživeli čudovit popoldan. Tudi to mi daje upanje, da bo uspeh na teh volitvah zagotovljen. Seveda pa sem že večkrat dejal, da na teh volitvah ne kanim računati zgolj na podporo političnih strank. To je seveda premalo. Je dovolj recimo za zmago v prvem krogu, nikakor pa ni dovolj za zmago nasploh na teh volitvah. Zato računam na podporo seveda veliko širšega volilnega telesa, kot je zgolj omejen na desno sredino. Kako to doseči?
kako prepričati ljudi. Jaz se zavedam svojih prednosti in pomanjkljivosti, da gotovo ne bom mogel z nacionalnimi mediji recimo konstruirati podobo zmagovalca na teh volitvah v času predvolilne kampanje. Lahko pa z pridnim delom, zlasti na terenu, z živim stikom z ljudmi, s kampanjo od vrat do vrat, prepričam večino volilnega telesa, ki bo prišlo na predsedniške volitve. Večkrat se postavljamo vprašanje, ali pa tudi kandidate bomo nagovorjeni, da povemo, kaj v svojem političnem programu za te volitve. Kot je že moja predhodnica, kandidatka na predsedniške volitve pred 10 leti dejala, ni mogoče, da ima predsedniški kandidat nek svoj konkretni program za vse področne politike. Če bi ga imel, potem bi hodil po nogah parlamentarne oblasti, izvršne oblasti, pa tudi zakonodajne oblasti. Vendar ima predsednik v našem političnem sistemu, tako izhaja iz ustave in tudi zakonov, kar dovolj pristojnosti in dovolj možnosti, da tudi vpliva za svojo moralno avtoriteto, pa tudi s pristojnostmi na tok razvoja, recimo temu tako. Tako da si bom zagotovo prizadeval za to, da slovenski prihodnosti damo nekaj nove viže, malo več duše, malo več motivacije, malo več spodbude. Lahko bi imenovali to novo smer v razvoju Slovenije, da bo postala še bolj varna, vrednota varnosti izjemnega pomena, da bo postala še bolj pravična, še bolj solidarna in tudi gospodarsko še bolj učinkovita, kako tudi pravična. Želim, da bi razvijali državo, v kateri bomo lahko še naprej razvijali svojo lastno kulturo, svoj lastni jezik, slovenski jezik, da bomo še naprej razvijali in dvigali kakovost življenja, ki je v Sloveniji in pa v Evropski uniji bistveno boljša kot drugje po svetu, ampak istočasno tudi občutek pripadnosti slovenski domovini, da bi imeli urejene odnose s sosedi in da bi dvignili ugled Republike Slovenije v Evropski uniji in v svetu. Tudi zato želim svojim državniškim pristopom na tej funkciji prispevati k temu, da bo Slovenija postala povezovalna, združujoča se in prijazna do vseh državljank in državljanov. Zato kandidiram za predsednika Republike Slovenije, zato kanim zmagati na tej volitvi. Hvala. Hvala lepa, dr. Zver. In čisto na koncu, kot smo slišali, podpora družine izjemnega pomena, zato vabimo k besedi še soprogo, dr. Andrejo Valič Zver. Prosim. Hvala lepa za besedo. Spoštovani, lepo pozdravljeni in jaz bom kratka, ampak iz srca. Milan Zver je demokrat. Milan Zver je zavezan vrednotam naše civilizacije, človekovih pravic, demokracije, miru, pravne države, svobode, solidarnosti. Poznam ga dovolj dolgo časa in lahko rečem, da bo predsednik vseh nas, predsednik, ki bo spoštoval človeško dostojanstvo vseh nas in zato ga iz vsega svojega srca pri tej kandidaturi podpiram. Hvala lepa.